Ne, jaz sem pač kompe, sam šraufo. Pač. Sam to je, kompe sem, pač, ne par sem jih uničil, tako kaj jih moraš, še včasih, pa špile sem igral, ne. To je bila ta napaka mojega očeta, ki mi je Super Nintendo kupil, po moje, tako da. Zakaj pa mičeš, da je bila napaka? Mislim, napaka v zelo dobrem smislu, ker okay. Pa me je to naprej pelal. Zdaj me je malo strah, da je Super Mario majico gor. Dan sem lahko pogledal, gremo za vrtvarja. Zdaj, pogledaj. Čak, sam pogledaj. V glavnem. Maš, ne, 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 se, mogoče pa ni, mogoče pa ni. Tako da, oh, shit. Ti poglej, pa lahko ti poveš. No, lej. Ma, ne. Ja, sem je neka porno verga.